šild, katerega poznamo po imenih iz Maribora, se imenoval Izalaj. Izalaj so sicer dve imeni, povezani z judovsko zgodovino Maribora, tako da ne smete zamešati. En živel torej 14. stoletju, en pa živel 15. stoletju. Ta je bil bankir, res. On je drugi, so mlajši, je bil pa rabin. Potrečano se si stanovalo. Zdaj, samo ime seveda je v osnovi judovsko. Namreč judovsko ime Izraela je bilo Izrael. To je tako tipično judovsko ime, da bo ne more biti. Seveda Izrael, pa potem v nemški zgovorjavi, Izrael ali kaj take nastane, ne? Če poznate malo nemško, torej ta line na koncu pomeni pa pomanjševalnico. Kaj bi se torej prevodil, bil to Izraelček. To je tako imate Miha pa Mihec. Zdaj, da je človeku rečete, če bo ime Miha, ne? Mihec pa je mali. Če je človek odrasel, pa je velik, ne? Pa rečete še to Mihec, malo čudno zveni, ne? Ali je nekako malo ponižovano, ali pa pač mogoče nekaj taki. Ampak to za jude, mislim, takrat sem se bi rekli, malo pravzaprav diskriminacija, ne? Vi odraslega človeka imenujete Izraelček. Ampak je en taki primer, ko je pač to spremljivo. Teda ni nič samo po sebi negativno, ampak nastane pa iz tega. Zdaj, ta Izraelaj je, kot rečeno, ne, bil najbogatejši sigurno kar nekaj obstalo. Ta listina je tipična, imel tako to vrstne kreditnega poslovanja. In sicer tu vam nekaj piše, ich Izraelajem Beirut von Marburg und, ne, pa naprej, ker imel partnere, ker to tako pomeni biznis. On je sicer predtem že na Ptuju, potem pa v Mariboru, poslovajo tukaj denar nikomor drugemu kot takratnemu grobu celskemu. Kar se tiče grobu celskih, ni kaj dodati razno samo to, da kar se plemstvo tiče, više ne gre v slovenskih prostorih, kot se grof celski. In ne slučajno, imamo del grba grofu celski, kupujo državni grbo in imamo državni grb na zastavi, tudi da ostavi. Ampak kaj zdaj tukaj kontekst? Kontekst je, da on torej posoja denar grofu celski. In je potem napisano, koliko denarja, kdaj se vrne, kaj se zgodi, če se ne vrne, kakve so obresti in podobne zdaj. Oziroma, na koncu, kaj je pritožna inštanca, kam se treba pritožiti, če se stvar ne realizira. Ampak bojte pozorni, drostenski se nekdo piše, ampak pritisne svoj pečat, ker je napisan. Večina delstva v srednjem veku, do 14. leta, definitivno ne pismeni, kmet je tak in tak, in tudi večina meščanov, samo duhovnik bi ne bi pismen. Da morate se pa predstavljati, da v srednjem veku je vsem duhovnikom mnogo več kot danes, ampak vedete, kaj to več kot 0,3%, kaj tako je ni bilo. Ampak to so ljudje, ki so pismeni, vsi ostali so ne pismeni. To je tudi vzrok, zakaj pečat, ki je sicer napisan, ima tudi podobno, da se ne pismeni lahko prečital, ne, ker je grko, kdo je to izdal, oziroma kdo je to podpisal, tako pomembno postane. In to nam je stalo danes. Ena listina danes ne velja, če je uradna, če ni pečatena. Čeprav danes so ne pismeni. In seveda danes velja samo primer, če je pečatena, pa podpisana. Ne. To je zelo zadosti, če je samo pečatena. Ampak bojte pozorni, ta listina je sestavljena pravzaprav iz dveh listin. Ker poleg te napisane nemške godice, pa te hebrejske pisave, še enkrat to napisano. In piše čisto isto. Samo da pač to ne piše Izraelaj iz Maribora, ampak piše Izrael sin Hane, kar je običajno judovski naziv, pa piše seveda hebrejščini, pa napisane so njegovi poslovni partneri, ki so posvojeni, pa podali pa isto toliko denarja, za takrat in takrat, za take in take obresti, in ti ljudje se podpišejo, ker znajo pisati. Ena izmed skrivnosti judovstva, ki je zelo tesno povezana z njihovim pomenom, je miselnost. Ker smo ravno vsi na Bogi, se spomnimo zdaj, kaj smo slišali že o njej. Rekel sem, da se to najmanj tri faze. Zdaj, prva faza, ko še torej ni bilo tistega prednjega prostora, ne, je bila, da je bila s tega zelo majhna, da ostane v tej sferi. Zakaj to vemo? V času, ko so torej, odstranili stare, kasnejše prizidave, se je pokazala ta luka, ki je tukaj. Kaj to v sinagogi imenovati je? Torej, sinagoga nima iste logike kot krščanska cerkev, čeprav se da ni nekaj, da ni čisto povedal, da ni mene povezala. Najbolj bistveno je pa seveda to, da v vsake krščanski cerkvi, nekaj nekaj vaskarje, je najbolj pomembno oltar, oziroma pomembno ta prenakel, kjer je stran, kjer se zorobi, se zorobi. Najbolj pomembna stvar v vsake sinagogi, ko nima in Kristusa, je Tora. Tora je po Božji vojno besede prvih pet Mojzesovih knjig Stare zaveze. V širšem smislu pa je pač to njihova zaveza, kar je za kristijane stara zaveza. Ampak torej, kaj je to najbolj pomembno vsake sinagogi? Knjiga. Sveto pismo. Tora. In večino časa v sinagogi ni nikoga. Samo, na primer, za šabat, ki se mi vrede začne, čeprav to sobota, ne, se začne v petek zvečer. Samo za šabat,
se seveda kaj naredi. Svečano se vzame toro iz posebnega prostora, ki je običajno tako, tako dolbina je, v steni, ne, pa zaprta, se vzame ven, potem pa odnese na bralni oder ali bima, se temu reče, potem se na glas bere. To je bistvo. In ko se konča, se zapre in se odnese nazaj in načeloma, če ni ravno potrebe, do naslednjega šabata nič. Teda to tudi pomeni, zakaj ljudje ne rabijo nekega posebnega zgrada. Načelo. Zaradi tega, recimo, ko se nas postavlja vprašanje, kje verni ljudje v Sloveniji to upravljajo, koliko jaz vem, bolj ali manj samo v eni sobi Jugoslavijskega kulturnega centra v Ljubljani, kjer je shranjena tora in kamor pride rabi po velikih praznikih. Kar pa je tehnično, ne, ne? Če, torej, že, če nima do tega, da imeli smo stavbo, kot je tukaj, ne? Ali pa recimo, če ni torej dovolj interesa, zato lahko improvizirali. Jaz vem recimo konkretno, ne? V Ljubljani, pred drugo svetovno vojno, je bila podobna številka judov kot v Mariboru, prek 100. To je zelo malo, v slovenske razmere zelo dosti. Teh 100 judov so se bolj malo zelo poznali. In čeprav so imeli svojega rabina, so prav recimo, ko so se bližali v veliki prazniki, kot recimo zdaj Hanuka je bila, ali pa recimo Pascha, to je velika noč na judovska, so se zbrali in je takrat prav po glasu so bili nekrat. Ne tega in tega se je popraznovala Hanuka, ne? V hotelu Lev, v sobi te in te. Ker so si pač najeli sobo in so tam to upravljali. Tudi, taki detalje vam govorijo o tem, da je to predvsem prilagodljivo, je poveza, torej s tem, da se bi bolj manj vedno nekaj zelo malo številči. Zdaj, če se vrnemo nazaj k Mariborski sinagogi, to, kar vidimo zdaj tukaj, je potrebno še dano zadevo. Namreč, vidite, da na delu tal je leseni pot. Ta leseni pot pokriva, tipično slovensko, ne da počane arheološke raziskave. Pred 25 leti, ko so to obdavljali, so bile svetovne arheološke raziskave, ki jih niso uspeli dokončati, ker je zmanjkalo denarja, kot se to prav zgodi, in ker še do zdaj ta denar ni prišel, ko še vedno čaka na boljši čas. Ampak dejansko se to niso da prepoznati, da je to ena manjša zgrada usmerjena v tej smeri. Malo je problem v sami usmeritvi tega prostora za toro. Običajno se reče, da je prostor za toro v vzhodni smeri. Tako potem pričakam se cerkvar, običajno se pričakuje oltar v vzhodni smeri. To pa ni vzhod, to je jug. Ampak pravilno je pravzaprav malo drugače. Prostor za toro bi moral biti v smeri Jeruzalema. Če smo mi v Mariboru, če smo gledali proti jugu, gledamo v smeri Jeruzalema. Kar mi je to geografsko pravilno. Vsak primeru, najkasneje sredi 14. stoletja so zadevo povečali. Čitna skupnost tog narasla tudi in jo razširili, da je vključila tisto, ko smo bili prej v romanski okni. In takrat so postavili tukaj dva stebra, ki nas več ne vidimo, samo lahko že tukaj stojim skripti, spet za kaj to vemo. Zdaj te od spode sto tepel baze stebra. To je zelo tipično. Če ste šli v Prago, ko ste točno to še vedno vidi, ker nekaj so v Pragi vse originalno. Med tima dvima stebrama je bila bima, torej prostor, kjer se bere Tora. Seveda zdaj ta novi prostor za Toro, tukaj se zdaj zgrad prilikovali, postavljali pa tam, vidite, da je ta večji in ta je pa zdaj dejansko smeri vzhod. Geografsko je ta Mađarska, ne Jeruzalem. Praktično, ne? Simbolnem pomenu pa je, Jeruzalem je na vzhodu. Torej, zakaj na vzhod, ne? Simbolično Jeruzalem je na vzhodu. No, ko je torej v srednjem veku, to dejansko različne skupnosti, če ne drugače, je sam za šabat. Se je prišlo sem, se je zelo mentoro, se je pravilo na glas, se je postavilo, da će nam je tedno bolj ali manj. So pa seveda nekatere zadeve, ki so pa dejansko direktno povezane s tem, kar smo zdaj rekli, s tem dragim. Namreč, ljudje imajo za moške en obred, ki bi mu lahko rekli, da je neki ekvivalent temu, kar ima krščanstvo v krsti. Ali, bolj pravilno, temu, kar je pri muslimanih obrazovanje. Se pravi, ko se otrok moškega spola rodi, ga zelo hitro porojstvo obreže. Stara zgodba, ni samo to izključno judovsko, ne, to je muslimanstvo obrazovanje, ampak to je to. A ko se zgodi v obredu, ko se ne zaveda, nima jasne volje. Pričakuje pa se, da ko je otrok po njihovih zakonih postane odrasel, kar pa je že pri 12 letih in enem dnevu, pri moških, pri ženskem, 13 letih in enem dnevu, pride v sinagogo in na glas prebere odlomek iz Tore. Tem običaju se reče bar mitzva, če je za moške. Ste sigurno, da ste slišali? Oziroma, če je ženske, je pet mitzva. Prevodno to pomeni, bar je sin, pet je šči, mitzva pa v tem primeru zakon postava, tradicija bi prevajala, torej sin postave. Sprej, jud postane res jud, oziroma jud je postane res judina, ko je sposobna priti v sinagogo, pred 10 odrasli moškimi predvatelj v onog istoru.
beri, mora biti pismen. In veliko druge stvari je med pismom in krščanstvom in judaizmom. Ena iz teh stvari je zelo tipična, ker ima vse neko knjigo, ki je ključnega pomena, da rečemo včasih, da so to vere knjige, ste slišali, da že. Ki temeljijo neke knjige. Ampak nikoli ste slišali pri Koranu, oziroma islamu, da bi se od vernikov zahtevali, da zna brati Koran. Pričakuje se, da kvečemo zna na pamet, vsaj nekaj sur, nekaj ver. Dalje, krščanstvo. Pričakovalo se je, nikoli se ni čisto dosegal se, da rekel še kasne, da so vse duhovniki pismeni, da zna čitati. Ker se je bilo latinski, da bo še priberal, ja, da je bilo tako se načital, so pa potem še pridigo, ker je pa preproste vstvo dolgo njihovo jeziko dolgo povedali. Ampak nikoli se slišali, da bi zahtevali od koga druge razne duhovnike, da so pismeni. Zato je to tako pomembno, da po 16. stoletju tudi slovenski protestanti začnejo to prevajati slovenščino, ljudje začnejo to brati, ker se sam ne bi odnesel tega. Pred tem je to nekaj, kar ni običajno, da se ne zahteva. Še danes se pa zapravo ne zahteva, da znaš ti brati. Obstaja pa vera, ki zahteva od svojih vernikov, da znajo brati. In pazite, ne samo v moških, ampak tudi v ženski. To ne pomeni, da imajo ženske neko blazno visoko stopno pravic v judaizmu. To je vlastne patriarhalna religija. Vse stare religije, ne? Pa je en izmed detajlov, ki vam pove, zakaj so vsi ljudje pismeni. Tudi zdaj, sedaj v praksi naprej, če je to se zgodilo, se predstavljajo tukaj, v Mariboru. Torej, on je moral to znati prebrati, ali pa ona, hebrejščino, pisalo, ki ste bila se uporabljali tudi dejansko vsakdanje življenje, ki pa takrat seveda je bila nekaj kot latinščina, nekaj, kar se uporabljalo, ampak ni bilo čisto živo. Doma so običajno ne govorili hebrejsko, ampak lahko, ne, bolj pogosto, verjetno se ne ve, ko že nemško, če se bo kasneje malo nastal jidiš. Jidiš je sicer stara nemščina, potem pomešana s slovanskimi besedami. Vsake primeru pa, če so živeli v Mariboru, tudi če so doma nemško govorili, in tudi če je velik del meščanov nemško govoril, kar je, je še vedno bil velik del meščanov, ki pa slovensko govoril. In če ste vi podjetnik, če imate stik z ljudmi, in zdaj gremo se števati štiri jeziki po defaultu, plus to se pismen. In tako to gre skozi stoletja. In zdaj se predstavljate, da v 19. stoletju, ko so dejansko pa imeli možnost izobrazbe, so ljudje v naskoku, v prednosti, pred vsemi, pred Nemci, Čehi, Slovenci, Mađari, komu pa stvari, ker so že stoletja pismeni. Če se tako rečem direktno, oziroma malo odnos od tega, in zato na koncu prije, da je 19. stoletja, da je vsaki drugi profesor v Dunajski univerzi ljudi. Ker so imeli prej več možnosti, seveda je kasneje to se spremenilo. Ne. Tudi ne smete pozabiti, da ljudstvo, pri Slovenci in po vseh ostalih postane zelo pozno pisal. Pri nas se zelo napačno reče, češ, Marija Terezija je uvedla šole. Marija Terezija je uvedla teoretično šole. Zelo bistveno, zakaj je uvedla teoretično, ker ni zagotovila denarnih sredstev. Šele Franc Jožef je leta 1869 res uvedel splošno šolsko obvezo, ne ker je samo rekel, da moraš iti v šolo, ampak ker je zagotovil denar za to. In od takrat naprej Slovenci postanejo pismeni. Ampak pazite, 1869. Tile ljudje so pa stoletja prej že pismeni. In običajno ne v enem jeziku, ampak treh, štirih. Še danes je to zagotovo prednost, ko je dosti drugačno in izobrazbe, ko so ljudje dosti bolj, ampak morate se predstavljati, ne, da se je nekomu lahko za tega začelo zdeti. Ne. To je neka zarota, to se oni nekaj zaro delajo, ne. Mene zarote ni. Je pa dejstvo, da izhaja iz njihove tradicije, oziroma njihove religije. Zdaj, če se vrnemo nazaj, ki se dajmo njegovim publikom, kot rečeno, ne, pri izranjih je jedno slovo, ki so znali pisati. To ni divin vzrok, zakaj so recimo bogateri. Plus so vas govorili, niso vi si tako bogati, kot je bita izranj. Ampak en detalj, ki ga imamo tukaj, imamo približno predstavo, o kakrem tipu bogatstva to govori. Ta listina tu je išla k malo po izranjih smrti, leta 1364, 1364. Izdalo je takrat in hapuški vladar z imenom Rudolf IV. Der Stifter, to je pečatma, za njega se zelo to sliše več pa enkrat, iz toliko prostega razloga, ker je en izmed najboljših habožav vseh časov. Ta Der Stifter ima predvsem povezavo z ustanovo, ki do danes je vredno v Evropi res naključen. On je ustanovil Dunajsko univerzo. Zdaj vidite, kako govorim, da nekom, nekom nekom rekole, pa nekaj zgodbe na habožavom. To je tudi zgod, zakaj se Dunajsko univerzo še danes reče Alma Mater Rudolfina, po tem Rudolfu. En kopica drugih zadev, ker smo prej govorili o avtomobilskih registracijah, se bo te vredno tako izpomnil, da ima novo mesto v avtomobilski registraciji, ko ima nekega sedečega človeka. To je pa Rudolf IV. Der Stifter, ustanovnik, ker je ustanovil tudi novo mesto. Staro ime, če ste slišali, je da novo mesto v Rudolfu. Torej, vam je jasno, da govorimo nekaj zelo pomembnem.
vsakem primeru, ko je torej misionar umrl, ni bil iz Dunaja, ni bil iz Marije, je seveda nastala zelo tipična situacija, kadar je opravka za veliko denarja. Nastal je spor med sorodniki, kako se bo ta dediščina delila. In ker je seveda šlo za veliko denarja, je prišlo do najvišje inštance, do samega vladarja, Ludvika IV. Habsburškega. In on je tudi mislil presod. On se zna podpisati in zato je napisal Hoc est verum, to je res. Torej, iz istine izhajam, da je torej premoženje tega Izrlajna iz Maribora bilo najmanj 10.000 zlatnikov. Takih, ko sem vam prej pokazal evek. Ko sem rekel, da je že 100 zlatnikov zelo dosti. Slučajno vem, kaj je to fizne čase pomenilo. In sicer, eden izmed gospodov Ptujskih je približno v tem času, ko da bi se nastala, kupom hišo na grabu na Dunaju. Štefan Skirke, znate, da se postavlja štefan na Dunaju, Hofburg, znate, da se postavlja. Vmes je grab, ulica, kjer je kužno znamenje. Sigurno ste, če ste veliko turisti, da se to vidite. Po domače, največji možni center Dunaja. No in hiša v 7. veku na tem grabu je stala 500 zlatnikov. Bolj kot so pozdraje. Ampak torej ta izrnaj je imel toliko denarja, da bi lahko si kupil 20 hiš na grabu. Zdaj pa se samo probajte predstavljati, koliko danes stane ena hiša v strogem centru Dunaja. Krat 20. Torej, kot rečeno, ne govorimo o konkretnih svota denarja. Torej, vzrok, zakaj je temu bilo tako, je bilo tudi to, ker so bili ljudje konkurenčnejši, kot smo slišali, italijanski makiri, ki so bili obrezni za naše razmere današnje, pa normalno vizorje. Ampak ti časi niso trajali večno. V vsakem primeru,